Hvala, živa. Zdaj je ura 10 odbila, pred 2 minutami. In je nebo razbito po 2 urah in 45 minutah. Sem jim naredil kar dosti škode. Sve pa zdravja. Seveda pol takoj začnejo polniti lukno z temi špricanim. Sonce se je že skoraj pokazal. Sam še tale blak odnesen stran, pa bo sonce. Ja, tole bomo tudi skurali, ne, sončence pa so še ne. In bomo imeli sonce, zato ker rabimo D-vitamin. Se vam javim še pol.